vprašanje, gospod Bogovič. Ste omenili, torej manjše občine res prijetne, uspešnejše od večjih. Konkretno na tem koncu, torej v Sodražici, pa tudi širše, tam zdaj se pojavlja problem varnosti. Vse več je kriminala, vlomov, tatvin, droge in tako naprej. Kaj recimo bo Slovenska ljudska stranka naredila za to zdaj v naslednjem mandatu? Zelo aktualno vprašanje. V občini, z katere prihaja, imamo podobne probleme. Zadnjih 3 tedne, vsaj 10 poživov je bilo. Še zdaj ga nismo ponovili, ali je piroman, ali je kdo, ki se mu je kaj v življenju zameril, ali kaj je od kontejnerja na koncu celo na avto zagorel. Bom povedal svoje stališče, ki sem tudi, mi smo tudi recimo na tem primeru smo se sedeli skupaj s policijo, z gasilci, spostavili požarne straže, nismo kaj dosti na velik zvon dali, kot vaš kolega, ki se treba dopozarjati, smo pa poskušali različiti ljudi. Samo ocenjujem, da je v Sloveniji se je na področju policije zgodil nekaj, na kar sem dobil na izkušnjo 2007. leta v Ameriki, sem eno možnost preko ameriškega znanega ministrstva v bitvenem programu Interracial Police, to je 27 dni v Ameriki, in so poudarili, kaj je pri njih vloga policije in kako delujejo. Njihova policija je tako, da imaš, ne vem, na koledžih svojo policijo, tako mesto, občina kot je Sodražica ima svojo policijo, potem imaš tiste znane šerife, so za tiste območja countyje, to je tako, kot bi rekel, pri nas je 2-3 upravne enote skupaj in podobno. In oni so upozorili na to, da si je pri njih leta 1968 so se Ameriki zgodili namiri, ker se je policija oddaljila od ljudi. In po tistem so naredili zdaj nazaj te policije, kjer je policist, tvoj sodelavc, Vaščano, v Cincinnati smo bili v okviru te turneje, kjer je bil prikaz volonterjev in zanimivo bilo videti skupina, ker je šlo sigurno na 50 ljudi, pri paradi, sodelavci policije. Pri nas bi rekel špicli, ne vem kaj iz zgodovine izhaja to. Mislim pa, da je ključen problem pri nas na področju policije, da enostavno se je zgodil odmik policistov od občanov in policistov ne bo nikoli dovolj, če bomo pričakovali, da bodo policisti sami naredili red. Za red smo zadolženi tudi sami in skupaj z ljudmi, ki morajo biti blizu med nami, to narediti. Zdaj, danes mi jih ugotavljamo, nam so recimo, da je policijsko upravo predstavljali novo mesto, smo nasprotovali temu. Jaz mislim, da imamo Schengen, imamo nuklearko, imamo te zadeve, mislimo, da so te centralizacijski takovi napačni in v tem delu policije bi pričakovali, ne vem zdaj, ali je čas za občinsko policijo, ne, zagotovo bi pričakoval, da bo policist med ljudmi, da se bo znal pogovoriti, da bo prišel do župana, da bo prišel do gasilca, do tega, da bomo pomagali otrokom takrat, ko bodo še male neumnosti počenja. Da bomo lovili za velike, žal pa so se danes policisti spravili zelo uspešne inkasante. In v isti vlogi biti inkasant za to državo, na eni strani, na drugi strani pa pričakovati, da boš partner v varovanju našega premoženja zelo težko. Tako tukaj mislim, da nas čaka približanje policije na zadnje. Hvala lepa. Sicer pa v tem mandatu smo se iz Slovensko ljudsko stranko zapomnili kot konstruktivno opozicijsko stranko, ki je politične odločitve v državnem zboru sprejemala na osnovi vsebine, torej ne na osnovi avtomatičnega položaja opozicije, ki bi morala biti a priori proti, zgolj zato, ker pač je opozicijska stranka. Kaj recimo obljubljate v naslednjem mandatu? Ja, jaz mislim, da je bila dejansko pokojninska reforma tudi za pozicioniranje stranke eno od tistih ključnih prelomnih točk. Namreč, da smo kar nekaj zagotovo bi bilo na glavnem odboru ljudske stranke, kjer smo imeli deljeno mnenje. Ali pokojninsko reformo podpreti, jo poskušati še spreminjati, na koncu podpreti, ali se postaviti v tisto klasično opozicijsko držo. Realnost in pa številke, ki govorijo na eni strani okoli teh blagajn, te so zelo krute
bolj spodbudne so tiste, da smo vsako leto starejši Slovenci, da dlje živimo in to mislim se vsi želimo in posledica teh demografskih kazalcev in pa ekonomski so zelo jasni, tako da mi mislimo, da se enostavno ne da tišati glave v oči, ampak iti v spreminjanje te reforme. Zdaj, v sami te reforme smo na koncu tudi potem poslanci soglasno podprli, na referendumu vemo, da je padla. Kaj so tisti naši prispevki v samem nastajanju te reforme? Najprej smo dosegli to, da so vsi otroci štekli tisto skrajšanje starosti po pol leta, ne samo eno na začetku. Potem smo tudi podaljšali to lestvico prehoda proti 65, to smo pa še na koncu, mislim, za moške pa 2018, za ženske 2021. Ključna podpora za to je bila to, da smo ohranili državne pokojnine, zakon, ki bo zdaj stopil v veljavo, ker je pač na referendumu potem reforma padla, zakon socialnih skrbstva, mislim, da je enostavno za prejemnike državnih pokojnin, za tiste s to pridobljeno pravico, to ukinil in po novem letu podobno, kot si ostali potrebno vrsti stati in dokazovati se svojim premoženjem in pa s temi strani. To, kar nismo uspeli in čemu smo še vedno na koncu nasprotovali, vendar nismo bili uslišani, je bilo to, da smo ocenjevali, da je malo z teh 18% za to, če se nekdo za 40 leti živelo, ker lahko so bil po zdajšnji reformi, ki je padla v ta, in tako, da je 60 let star, 40 let delovne dobe, greš normalno v upokojitev, vendar je malo odbitek zaradi tega 18%, ali so 6% na leto. Prišlo je za bistven skok in tu smo še nasprotovali. Kar se tiče naprej, pa jaz mislim, da resnično, kot smo dejali, da treba resno se zadeve lotiti. Mi smo od poletja ali pa pomladi do zdajle na teh finančnih trgih prišli tako daleč, da je naša obrestna mera za našo obveznico, kot slišimo zdaj, iz 4% prešla na 7%. Državi smo zdaj že prišli do 15 milijard evrov dolga. To pomeni, da ko bo treba zdaj kredite, ko bodo te obveznice zapadali, bo treba nov kredit najeti za to, da bo reprogramiran, ne bomo nam bo prenehal kredit, po kateri smo plačevali 4% obresti in bomo najeli kredit za 7% obrestno mero. Pri tem dolgu teh 15 milijard to pomeni, ali bi plačali 600 milijonov, ali bomo plačali pa milijardo 50 na leto. Pri proračunski prejemki v blagajni vsi dolgi skupaj so 7 milijard pa pol. Pri pokojninski blagajni smo pa tudi tako že prišli daleč, da smo v 4 letih iz milijarde 100 prišli skoraj na milijardo pa pol. Se pravi, da bosta milijarda pa pol pokojninska, 500 milijonov tam, že zdaj pač pridemo na milijardo, bomo eno tretjino vseh dolgov samo zato, da bomo plačevali obresti in pa imeli redne pokojnine. Tako da to je nezdržna situacija, tukaj treba nekaj narediti. In prvi signal, ki je, mislim, da treba narediti koalicijo, ki bo se v 2 mesecih, 3 mesecih dogovorila za sprejeti najprej interventni zakon zelo hiter, da nam plače ne more rasti, plača javna poraba za 50% bruto-družbenega prihodka, že skoraj tam 42-43 normalno, sicer je to preveč, in začeti s reševanjem javne porabe, sprejeti tudi te ključne zaveze za sprejem reform, kar pomeni, da bo lahko v trenutku pada nazaj za procentovatna obrestna mera, ker ta obrestna mera ni samo za javni dolg, ta obrestna mera tudi za vaše banke, za gospodarstvo, za posameznika. In tukaj se vas zaciklamo v nek krog, začaran krog, iz katerega je praktično nemogoče iziti. Tako da mi, kaj drugega, to smo s predsednikom izjavili, da smo večkrat skupaj govorili, za razliko od vseh drugih strank, da ni treba po volitvah delati nič drugega kot to, kar smo delali v tem mandatu. Resno odgovorno se obnašati, pustiti tiste teme, ki so upremenjene za neko zgodovino, z neko ideologijo na strani in se resnih in pa od teh odgovornih problemov lotiti. In eni ta, kot smo delali, ta konsolidacija ovih financ, speljati nekatere reforme, spostaviti delo kot vrednoto nazaj od tistih področij, katerim pa dosti stavimo, pa mislim, smo že bili slišali, pa ta samo skrba in pa odnos do slovenske hrane. Ključno s tem, da bomo programu zelo jasno, da se bo potrudili, da bi država skupaj z lokalnimi skupnostmi se prizadevalo, da najprej naredimo vrt v vsaki slovenski osnovni šoli, z vrtnjakmi, zeliščni vrt, da spravimo
otroke nazaj k zemlji. Tukaj smo največ večina tisti, ki vemo, kaj je treba in kako se tudi kaj predela. Mislim, da je poteza, ki je naredil ljubljanski župan, da je Urša Vrtove napačna. Mi smo v Krškem naredili podrobno analizo vseh mestnih površin in se pogovarjamo z upravljavci stanovanj, z posamezniki o najemu vrtov, ker jaz mislim, da Slovenci samo oskrbo naredimo veliko sami. To je tudi področje, kjer vidimo celo vrsto ukrepov za družbeno koristno delo, za ljudi, ki pač nimajo služb, bojo morali pa nekaj za to dati. Tako na področju hrane, kako tudi mestne biomase, kjer vidimo dva taka naravna resursa, ki sta zelo slabo izkoriščena v Sloveniji. Hvala lepa. Zdaj pa še eno vprašanje za gospoda Tomšiča. V SLS ste med prvimi predstavili svoj program za prihodnji mandat, pri katerem je sodelovalo tudi kar nekaj odmevnih imen, torej strokovnjakov, ki niso člani stranke. Kakšni so ključni poudarki delovnega načrta SLS in kaj je pomembnega v tem načrtu za lokalno okolje? Ja, za lokalno okolje na kratko. Omenjeno je že samo oskrba, ki je na tem področju pomembna. Ne smemo seveda mimo gozdov. Vemo, da Slovenija v današnjem času s temi gozdovi dela tako slabo, kot verjetno ni še nikoli. Podatki o tem, kaj se z gozdovi dogaja, kako jih sploh izkoriščamo in kako v sredstvo surovino pač vozimo čez mejo, pa potem nazaj vozimo pol izdelke, so seveda katastrofalni. Problem je, da samo posekamo ne odpeljamo ven, da torej nimamo tle verige, torej od žage, da bom rekel, industrije, ki bi lahko potem to uporabila. Problem je tukaj, če bi industrijo, potem bi tudi žagala, ko stale mi bil interesane. Tako da je torej samo skrba prva pomembna stvar, druga pomembna in zelo konkretna, ki imamo v programu, je spodbuditev malih podjetij, torej mikropodjetij. Zavedamo se, da so torej obrtniki in mala podjetja najbolj zdrava jedra v slovenskem gospodarstvu v tem trenutku. Vsi veliki sistemi so se izkazali žal za problematične, s temi poskusi prevzemov in tako naprej. Pri malih podjetnikih pa vemo, da gre kot za ljudi, ki se trudijo, ki skušajo svoje podjetje vzdrževati, skušajo ljudem zagotavljati plače. In tukaj pač predvidevamo predvsem na davčnem področju kar nekaj olajšav, pa razbremenitev dodatno administrativno. Verjamemo namreč, da prek dodatnega samozaposlovanja ljudi in pa malo večjega razvoja teh manjših podjetij lahko najhitreje dosežemo boljšo gospodarsko rast. Jasno, pomeni so tudi večji sistemi, ampak v tem je osnova. O področju varnosti je že bilo nekaj govora. Stranka, kot je bilo rečeno, tukaj predvsem planira, bom rekel, prerazporejanje te naše javne uprave, tudi na področju notranjih zadev in policije, bolj v operativne službe, v preventivne službe in pa manj ljudi po pisarnah, ki jih imamo danes, pravzaprav, ne vem, skoraj vsakega policaja, notarnica tam v Ljubljani. Torej, in nedvomno policijo zopet nazaj ne ljudi. To so te ključne lokalne teme, mogoče ena, ki je zelo pomembna, ki velja predvsem za Ribnico, je vprašanje premoženja, ki je v lasti države, ne vem, vaše imate tudi takih primerov, v Sodražici nimate. Namreč država ima nekaj premoženja, vsi poznate dan, center v Ribnici, pa razne bloke in tako naprej, ki jih ljubosumno čuva, češ, kot da od njih dela ne vem kakšne profite, v resnici pa vsi ti objekti propadajo, hkrati pa ljudje nimajo kar njih živeti, torej ne morajo dobiti stanovanja. Hkrati bi recimo občina imela interes na neko infrastrukturo, veliko pa je ne more in tako naprej. Tukaj ima torej stranka tudi jasno smeritev, da tisto premoženje, ki ga država ne potrebuje, seveda v skladu z zakonodajo, seveda s tem evropsko prenese na občine in naj občine s tem upravljajo. Toliko mogoče na kratko. Bi bilo pa fajn, da povabimo besediti ljudi. Prej bi dal povsem še rad besedo mojemu šefu volilnega štaba. Jaz mislim, da smo kampanjo letos zastavili dosti dobro, ne vem, če ste opazili zadeve, tako da z tega vidika smo se maksimalno potrudili. Prek vseh medijev elektronskih, prek teh lokalnih brezplačnih oprimati smo tako postali vseh soočeni, sodelujemo. Zdaj radijski glasi se vrtijo zadnji teden, predvsem pa imamo vsebino in mi verjamemo to in jaz sem prepričan, da bo četrtega presenečenje. Tako na državni ravni, pa verjetno še ni. Luka, bi rekel kakšno besedo. Pa saj pozdrav, če pa besedo sem izgovor.
najlepša hvala za besedo. Čisto kot recimo vodja volilnega štaba, ko se je predsednik občinskega odbora Ribnica. Bi povedal, da se trudimo, Tomšiča glede na to, da je relativno neprepoznavno v tem okolju, kljub temu, da je pašte iz Ribnice, si ga probamo predstaviti, da javnosti ta zelo kakšnega je. Mislim, da smo lahko na njega zelo ponosni na našega podpredsednika. Ima veliko izkušenj v gospodarstvu in tudi iz vsebinskih področij. V Ribnici smo se mu potrudili tudi v sodrasti, predstaviti probleme, katere imamo, da bo bolj tudi kot poslanca. Dobro zagovarjanje kako rešiti, tako da to je pa začelno vse z moje strani. Mogoče čisto konkretno, če bi bil poslanc in če bom izvoljen za poslanca. Moja zaveza, da je vsi moji prijatelji, da če jaz nekaj bom to vedno drži. In to, da bi bil izvoljen v Ribniškem okraju, torej na področju občine Ribnica, Sodražice, Moški potok, pomeni, da bi bil vsak teden v enem od teh krajev na voljo ljudem, županom in ostalim. Torej, ta prvi teden tukaj, drugi teden tam, tretji teden tam in pospet četrti teden tam. Ker to je ključno danes. Zakaj je pomembno, da imamo v parlamentu tudi župane, da veste, da ta funkcija razložljiva. Ravno zato, ker so bili oni tisti, ki v malih občinah sami veste, da se je mogel župan za vsako mejo, za vsakim sporom, ki je bil med dvema sosedoma, pravzaprav za vsako kuro in diament, da so stvari rešile. Se pravi, imel stik z ljudmi, stik z realnimi, socialnimi in drugimi problemi in to je pomembno. Kot da poslanci imajo stik z realnimi ljudmi, z realnimi težavami, kot tudi prave odločitve sprejemali. Če si pa skozi v centru v Ljubljani, tudi tako, kot sem sam recimo v gospodarstvu, po izobrazbi sem pravnik, kot je Blaž rekel, za mame enih 5-6 let delovne dobe. Ko začneš delati z nekimi projekti, večjimi in tako naprej, lahko zelo hitro zgubiš občutek za to, kaj ljudje dejansko rabijo. Živiš pač ne vedno danes v zahtevne službe v nekih svojih težavah in je prav, da se človek vedno vrača, da se tako, da je prišel, ali pa tja, kjer je dobil zaupanje in da potem te probleme skuša reševati sistemi tudi za celo državo. Hvala. Ja, tako, če ima kdo kakšno vprašanje, mislim, da vprašanje je veliko, da izvolite župana, mora biti ali kdorkoli.